prijatelje i stočnice, spoštovane dame, spoštovane gospodje, res je prijetno se pozirati desetletja nazaj, če gre za pozitivne zgodbe seveda in če je pred nami zanesljiva in svetla prihodnost. Spoštovani gospod minister, cenjeni poslanci državnega zbora, spoštovani župani, dragi sodelavci in vsi ostali gostje. Veliko veselje mi je, da lahko danes ob tej priložnosti z vami podelim nekaj pogledov in misli o tem, ko praznujemo ta jubilej. Odločitev o izgradnji jedrske elektrarne Krško je bila nesporno pomembna in dolgoročna. Njena polna vrednost se v polni meri kaže danes skozi obratovalno zanesljivost in predvidljivost elektrarne, skozi konkurenčno proizvodnjo in skozi pozitivne okoljske učinke. Skratka, skozi vse tiste atribute, vsake sodobne in razvojno naravnane energetske strategije. Z našim dosedanjem odgovornim delom in zavzetostjo praktično že desetletja izpolnjujemo ne samo pričakovanja lastnikov, posredno tudi pričakovanja uporabnikov električne energije, vseh ostalih deležnikov, ki so vpeti tako ali drugače za naše delovne procese, oziroma predstavljajo kritično javnost. Vse skozi izboljšujemo raven jedrske varnosti, izboljšujemo obratovalne rezultate, postavljamo se vse višje cilje. Skozi desetletja smo gradili svoje lastne kompetence, poglabljali znanje, gradili tudi našo lastno samozavest in ne nazadnje pogled v širši družbi. Ustvarjamo dodano vrednost, kar nas posebej veseli, dodano vrednost, na kateri slonijo številne elektroenergetske investicije, razvoj marsikatere gospodarske družbe ali lokalne skupnosti. Naša dolgoročna izbira in strategija je vedno bila in ostaja, pot navzgor. Ta pot seveda ni bila premočrtna skozi desetletja, na njej smo se srečevali s številnimi izzivi, tako političnimi, družbenimi, gospodarskimi, tehnološkimi. Znali smo jih prilagoditi in spreminjati mnogokrat svoje priložnosti. Danes se lahko s ponosom oziramo na pretekla desetletja in dosežke našega dela ter z optimizmom zremo v prihodnost. Prepričan sem, da bomo še naprej sprejemali prave odločitve in gradili ustvarjalne odnose in da so pred nami nova uspešna leta in desetletja stabilnega in varnega obratovanja. Spoštovani, na polovici prehojene poti smo postavili novo poslovno vizijo. Biti zgled jedrske varnosti in odličnosti na globalni ravni. Zavedamo se, da je udejanjanje takšne vizije zahteva odlične posameznike in usklajeno delovanje. Pot do odličnosti je potovanje, ki se nikoli ne konča. Na tej poti so seveda vedno zahtevnejši etapni cilji, ki bomo skušali doseči. Naša strategija je podprta s kodeksom varnostne in poslovne etike, razvojnim načrtom in integriranim sistemom vodenja. Podprta je s sodobnimi delovnimi procesi in motiviranim kolektivom. Kodeks, ki je v prenovljeni obliki postavljen v funkciji sredinskega reda, je ustvarjalo in soustvarjalo večina zaposlenih. V ospredje je postavljena varnostna kultura, celovit razvoj zaposlenih in odličnost v odnosu. Jubilejno leto 2014 je leto številnih presežkov, kot smo že slišali. Vendar ne gre samo za dejstvo, da obratujemo brez varnostnih odstopanj na polni zmogljivosti že preko 300
in da bo v takšni stabilnosti z veliko verjetnostjo presežena rekordna proizvodnja 6 milijard kWh električne energije na regionalno. To je preko 40% vse slovenske proizvodnje. Gre tudi za sprejete zgodovinske, za nas zgodovinske odločitve, ki omogočajo obratovanje jedrske elektrarne Krško na dan 30 let. In seveda, presežki niso samo umevni. Zanje je potrebno dolgo trajno in sistematično delo ter vlaganje v vsa področja tehnologije in organizacije. Ob sprejetih upravnih značitvah je posebej pomembno obratovanje podolenje brez časovne omejitve ter program stavljanja opreme. In tisto, kar nas posebej veseli, po koncu letošnjega leta, je na osnovi ekonomskih parametrov sprejeta tudi lastniška odločitev o podaljšanju obratovanja jedrske elektrarne Krško. Potrjen je tudi program varnostne nadgradnje, ki bo zadovoljil vse upravne zahteve in pričakovanja ter zaveze v evropskih inštitucij in približal naše tehnološke rešitve nove generacije. O podpori lastnikov je dolgoročna prihodnost v veliki meri v naših rokah, odvisna je od nas samih. Od realizacije zastavljenih varnostnih, obratovalnih in ekonomskih ciljev, od našega odgovornega in strokovnega ter zauzetega ravnanja na vseh ravneh. Ostanite spoštovani, da se vam tudi jaz zahvalim za podporo v minulih desetletjih. Brez vas, spoštovani sodelavci, spoštovani predstavniki lastnikov, brez konstruktivnega delovanja nadzornega sveta je občutljiva na zmeri lastništva 50-50, brez pristojnih ministrstv, lokalnih skupnosti in poslovnih partnerjev naša pot na vzgor ne bi bila mogoča. Spoštovani, želim vam, da bi se tudi vaše poslovne in politične poti uspenjale. Na vzgor, posebno namreč verjamem, da se je za pot odličnosti potrebno odločiti, vanjo verjeti, zanjo verjeti in se razdajati. Spoštovani, želim vam prijeten dan in seveda lepe, veselje, zadovoljne praznike in vse dobro, ko je tudi prihajalo. Hvala lepa.